Pozdravljeni! Dobrodošli! Na Kamišibaj predstavi. A vi sploh veste, kaj je Kamišibaj? Mm-hmm. Ja, ti veš, ampak vi veste. Kamišibaj izhaja iz Japonske. Kami pomeni papir, šibaj pa gledališče. Torej je to papirnato gledališče. Pri Kamišibaju pa imamo tudi prav poseben čarobni kovček. In temu kovčku Japonci rečejo... Butaj! In če bi besedo butaj prevedli v slovenščino, bi rekli kar... Oder! Oder. Tisti, ki pripoveduje Kamišibaj, tisti pa je... Kamišibajkar! In danes z vami sva Kamišibajkarja... Boštjan Oder! In Vanja Iva Kretič. A ste za Kamišibaj? A ste za Kamišibaj? Ja, so. Ja, so. Dilema. Oh. A jo vidiš? Ja, vidim ga. Vidim ga? Reče se, vidim jo. Ne, vidim ga. Reče se, vidim jo. Račko! No, kakšno račko? Pa to je zajček. Zajček? Ja, to je zajček. Kaj vendar govoriš, to je račka. A vidite zajčka? Ja, no pogled, ja, to je zajček. A ne, da vidite račko? Ja, no, a vidiš? Ne, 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 prepričan sem, da je tole zajček. Tukaj le ima ušesa, tukaj ima smrček in zajček gleda mene. Ne, to niso ušesa, to je kljun in račka gleda mene. Pa poglej. Kako rada je suh kruh. Joj, zajčki imajo radi korenček. Zajčki jedo korenček. O, moj pa je to. A slišiš? No. Račko! Jaz pa slišim muni, zajčka. Muni, zajček. Ne grem se več. No, zdaj si jo pa prestrašil. Nisem ga prestrašil, samo skriva se. Kje? Ja, v travi. Ne vidim ga. Ja, pa malo bolj dobro poglej. Ja, poglej ga, lumpa, kako se skriva. O, pa res, račka plava v ribniku, pa poglej, k meni gre. In zdaj je poletela med oblake. Ne. Ja. To je zajček, ki je skočil do oblakov. In kam je skočil? Skočil je na morje. A ja, zato ker zajčki hodijo na morje. A račke pa? Ja. Poglejo, kako se namaka v topli plitvini. Račka z napihljivim plavalnim obročem. Prosim te lepo, no, račka ja znajo plavati. To je zajček, ki čofota po morski vami. Ne pa ne. Ja. Kaj pa je zdaj to? Daljnogled. Zate, zato ker vidim, da ne vidiš. Glej. Ja. Čakaj. Aha. A, vidiš? Ja, zelo dobro vidim. O, pa res, ja. To je zajček. Tako, ja, zajček. Zdaj, kako ne vidim. Ne, jaz pogledam. No, in je to zajček? Ja, zelo dobro vidim račko. Račko? Ja. Račko. Ja. No, zdaj pa ne vidim več. Kaj pa počneš? Razmišljam. A ja? A veš, zdaj, ko sem tukaj, se mi zdi, da imaš mogoče prav. Tukaj
se zelo dobro vidi, da je to račka. Ja, račka. Čakaj. Jaz pa tukaj zelo dobro vidim zajčka. Ja, imaš prav, ja pa je res zajček. Ne. Tukaj se jasno vidi, da je to račka. Prav si imela, to je račka. Veš kaj, tukaj se jasno vidi, da je to zajček. Ja. Račka. Zajček. Račka. Zajček. Račka. Zajček. Kaj bova pa zdaj? Kaj pa če... Kaj pa če rečeva, da je tole rajček? Račka plus zajček je rajček! Rajček! Ja! Bravo! Ja. A vam pokažem mravljinčarja! Daj! To je mravljinčar! A ti je všeč? A to je dinozaver! Ne, to je mravljinčar. Tukaj ima glavo in tam ima rep visoko v zrak. To je mravljinčar. Ne, to je dinozaver. Tukaj ima rep, tukaj pa ima glavo in je listje z dreves. Ne. Tukaj ima glavo in je mravlje. Tam ima rep, zato je mravljinčar. Tam ima rep in tu ima glavo in je dinozaver. Mravljinčar. Dinozaver. Mravljinčar. Dinozaver. Mravljinčar. Dinozaver. Pa ne že spet.